Danes vam bom pokazala novo idejo za voščilnico. Izdelala jo bom na osnovi za voščilnico A6 dimenzije. Uporabila pa bom tudi Craft Perfect svetleč papir, ki je prejšnji teden prispel na poličke. Ta čudovit papir bomo izrezali v velikosti A6 voščilnice, za kar pa jaz kar najrajši uporabim tale okvirček, cvetoča čipka od Wayne Craftbird, ker je okvirček enake dimenzije kot A6 voščilnica. Na izrezan kartonček bom prilepila obojestranski lepilni trak. Pred izrezovanjem nisem očistila rezalnih plošč, zato se na mojem kartončku poznajo odtisi. Včasih se to pozna zaradi rezanja z rezalnimi šablonami, ki pustijo odtis na rezalni plošči, ali pa ker plošč ne očistimo in se na njo primejo delci papirja. Tokrat me to ne moti, ker bom čez prilepila še en drug kartonček in se tega sploh ne bo videlo. V nasprotnem primeru pa si pri izrezovanju podložim še navaden bel papir in teh odtisov se ne pozna. Če ozadje oziroma te svoje kartončke izrežem z rezalnimi šablonami cvetoča čipka, in sicer ta zunanja šablonca, mi je osebno lepše, no, ker naredi tudi tak odtis okvirja in na voščilnici izpade lepše, kot če bi izrezala samo z rezalnikom za papir. Sedaj si bom izrezala še bel kartonček, in sicer velikosti, da bo v notranjosti tega odtisa pri izrezu okvirčka. In takole še preverim, če je velikost prava. Sedaj se bom lotila senčenja z Distress Oxide. Izbrala sem nežne pastelne barve. S krtačko za senčenje bom nanesla vse barve na moj kartonček. Jaz sem si izbrala akvarelni papir, lahko pa bi uporabila tudi navadni papir, ker niti ne bom uporabila tako zelo veliko vode.
Ko sem zadovoljna s senčenjem, svoj kartonček še poškropim z vodo. Drobne kapljice pa bojo povzročile, da nanos barve oksidira. Z grelno pištolo nato še na hitro osušim svoj kartonček. Videz kapljic res naredi tak čarobni učinek. Sedaj pa so na vrsti rezalne šablonce, tanki ovalni okvirji, ki jih bom uporabila na malce drugačen način. Kar takole si z lepilnim trakom zlepim skupaj in izrežem iz različnih barv papirja. Iz izrezov dobim takšne izrezke barvnega papirja, vsak izrez je druge barve. In sedaj bom sestavila mavrico. Za sestavljanje mavrice sem se odločila, da bom kar sproti lepila dele izrezov z lepilnim rolerjem, toliko, da mi bo okvirčke držalo skupaj. Škarjami nato porežem ostanke lepila, ki gledajo čez rob okvirčka. Sedaj pa bom to mojo mavrico v okvirčku odrezala z rezalnikom, in sicer tako, da bo ena stran mavrice daljša in druga stran krajša. Kartonček bom oblepila z obojestranskim lepilnim trakom, čeprav ga še takoj ne bom nalepila na osnovo za voščilnico. Sedaj si približno nastavim, kje bo stala mavrica, da bom natančno lahko odtisnila štampiljko. Napis sem izbrala iz seta Zaupaj Bogu, in sicer napis Ljubi, veruj, živi. Da bo vse skupaj še bolj čarobno, bom na mojo mavrico prilepila še bleščice v videzu mojega ozadja, tako da se bo lepo ujemalo z okvirčkom voščilnice. Lepilo nanesem na spodnje robove, pa kar tako ne natančno,
da bo videz razlitih bleščic. Te bleščice so vas čakale v paketkih, če ste naročali zadnjo kolekcijo Why Not Craft Bird, Nosi vero v srcu. Res so super, saj vsebujejo tako velike kot čisto drobne delce, tako drobne kot prah, in to jim da res tak čudovit efekt. Sedaj bom na mavrico nalepila 3D lepilni trak. Zbrala sem 1 milimeter debeline. Lepilni trak pa zato, da bom nekako še bolj povezala tele izrezke mavrice skupaj. Mavrico prilepim na kartonček in kot vidite, se oblika mavrice tudi ujema z obliko in smerjo mojega senčenja. Kartonček le še prilepim na osnovo voščilnice. Končno bom lahko uporabila nove štampiljke Angeli med nami, in sicer izbrala sem si motivčke. Uporabila pa bom tudi rezalne šablone, da bom svoje odtise tudi izrezala. Moji so že pripravljeni. Štampiljke pa sem odtisnila na akvarelni papir, saj jih bom pobarvala z akvarelnimi markerji. Sedaj pa le še zberem, katere motivčke bom uporabila na moji voščilnici. Ja, uspelo mi je izbrati motive, sedaj pa se bom lotila barvanja z Zig Clean Color Real Brush markerji. Markerje bom uporabila z vodo, zato bom uporabila tudi zelo natančni čopič z izredno tanko konico. Za barvo kože sem zbrala barvo Natural Beige in začnem barvati najprej ob robu. Kasneje pa bom s čopičem potegnila barvo proti sredini, tako da bo na sredini obraz svetlejši, ob robu pa temnejši. Za lase sem uporabila barvo Yellow in Oatmeal.
Za krilca uporabim barvo Haze Blue. Pri barvanju in senčenju je zelo pomembno, da ustvarimo kontrast, zato na obraz in telo nanesem še barvo blush. Lička bom pobarvala z barvo Pink Haze. So se mi pa pri barvanju malce ponesrečila, kot je videti. Mislim, da sem dodala majčkeno preveč barve, ampak to se da rešiti, tako da dodamo spet majčkeno vode. Ampak ja, no, ta kiks v bistvu potem, ko se bo motiv posušil, sploh niti ne bo toliko viden. Na krilca in lase bom še nanesla bleščice z Wink of Stila markerjem, tako da bo moj angelček še bolj angelski. Malce barve bom dodala še oblačkom, ravno toliko, da jih malenkost osenčim. In sicer z barvo Warm Grey in Haze Blue.
Za piko na i bom malček osvetlila določene dele pri mojem angelčku z belim rolerjem. Ta bel roler je Sakura Jelly Roll, velikost 0,8. In to je edini bel marker, ki me je do zdaj zares prepričal. In zdaj še moje motivčke prilepim na voščilnico s 3D trakovi oziroma lahko uporabite tudi kvadratke ali krogce. Glede na to, da sem mojo mavrico prilepila z 1 milimeter debelim lepilnim trakom, bom zdaj uporabila 2 milimetra debelino. Za zaključek bom uporabila še drobno dekoracijo, angelski prah. Ta mešanica pa vsebuje različne vrste kristalčkov, sekvine in čisto drobne kroglice. Uporabna je tako za posamezno nanašanje kristalčkov, kot za na primer polnilo za tresočko. Za pobiranje kristalčkov si bom pomagala z novim pripomočkom Jewel Picker, ki ima 2 različne konice, eno bolj tanko, bolj natančno in eno malo večjo konico za pobiranje recimo kakšnih manjših izrezkov ali pa tudi bleščic. Kristalčke vedno lepim z Multimedium Matte. Sicer traja malo dlje časa, da se posuši, ampak kristalčki so res fiksirani in ne bodo odpadli iz voščilnice. Kristalčke si najprej nastavim na mesta, kjer bi jih želela, nato pa jih kasneje nalepim z lepilom.
Moja voščilnica je končana, z rezultatom sem zelo zadovoljna. Všeč mi je, kako je vse v teh čarobnih mavričnih barvah, bleščice in kristalčki pa dodajo še tisto res čarobno piko na i. Hvala za tvojo pozornost in upam, da se kmalu spet vidimo. Čau, čau!